arbitrar uma das dva kunista preuč sklene na primer enega ravnega in enega takega špičastega se bo tisti zvrnil. Če pa daš dva, ko sta lih prava, se bo sta pa lepo oprimla in je manjša vrednost, da se bo sta zrušila na tla. Sam je težko, ko potem se ti lahko vse podira in potem ne nadaljuješ in ti gre sam. Če smo skupaj, nam je lažje, ker več, ko nas je, lažje je in boljše je narejeno, če nas je več. Če se jim kaj podre, drugi ti ne mora prijeti pomagati, držati in moraš dosti več sajta delati. Si sam, je bolj težko pogruntati, ne? Če pa si v skupini, je lahko eden malo ve, vsak ve, kaj in potem, če se to združe, pol se ve celo stvar. Nekdo te nauči nekaj tebe, če si še začetnik ali pa ti učiš druge, če si že bolj naprej, to v skupini je definitivno boljše. In zato ga praktično zvedamo z ene strani in z druge strani pa preprosto polnimo s kamni in zasuvamo, kot vidi, da se tam naprej, ko fantje že delajo, zasuvamo potem sproti z zemljo in tako dokončamo ta podporni zid. Imamo drugačne kulture in zidamo na različne načine. Če mi pogledaš ta zid in pogledaš tizga, lahko so drugačni. Lahko so isti, lahko so drugačni. So drugačni kamni, drugače se jih gradi, drugačne oblike so in vse je treba drugače. Bolj posod je neka enaka stvar, ko naprimer posod bojo dali dva kamna, ko se sklade sta, ne pa enega, ko se ne bo skladil z tistim. Posod bojo dali, tako da se bo primilo. Mogoče pa kakšna druga, malo drugače naredijo, ma po mojem, če ne, ma približno enako kot mi. Vsak ima svojo metodo zidanja. Res, da se začne zmeram pretleh, ma je odvisno poleg, kako se postavljajo kamni in tudi kako so obdeleni. Različna kultura je različen stil gradnje. Sta naredila, fanta? Bi naučila mojega brata, prijatelja. Lahko pa tudi starše. Starši naučijo prijatelje in gre naprej. Jaz mislim, da bi hodili več na te kamentone, da bi ljudi bolj zanimalo, so nekako bi to naredila. Lobiš veliko ljudi in potem skupaj sodelujeste. Da bi mlajšim generacijam pokazali, kako se tu zida in bi skozi leta prenavljali zide. Ne vem, par let in potem bi ga prenovili na novo. Ne vem, če še obstaja, ampak jaz bi organiziral več takih skupnih srečanj, zato ker kamenton, jaz obožujem kamenton, se prav zabavam. To bi bilo lepo lahko tako zabarvati tudi okoli s takimi skupincami, tudi poleti, kot prav poletni kamp, kot imajo tenis, nogomet, imajo poletne kempe, zakaj tudi tega ne. Vse vidim, da dovolj ljudi zanima, torej. Ne bi manjkali ljudi. Se pravi, smo ni na temu in na temu. Tukaj od zadi ga spodkajljamo, recimo. In zdaj je tu dokaj trdna zadeva. Da bo dosti zidov. In da jih bomo dosti krat gradili na suho.
Jaz mislim, da se bo samo še boljšala. Vsaj upam, da bo bolj znana, da bojo ljudje videli, kaj pomeni kamen, kaj pomeni suhogradnja. Da se bo bolj razvija. Ja, da bo... Da bojo ljudje pač videli. Da bojo ljudje videli in znali tudi oni, ne da sami mi. Da bo vsaj neki ljudi, ko bojo vedno neki čutili do tega. Upam, že zdaj je ene vrste umetnosti in zato upam, da bo šlo naprej. Sej, tega ne more, ne bodo mo- ena od teh stvari, kateri je stroj, ne bodo morali nikoli nadomestiti. Zato moramo čim boljše ohraniti, da se pri tem zabavimo in te umetnosti in tudi če v prihodnosti morda ne bodo kaj dosti služili, so pa vsekakor dediščina in je dobro, da jo ohranimo. Medtem, ko glediš, se družaš, pa na konci tudi nastane nekaj lepega z tega, kar ti narediš.